še tako, malo socialistično še vedno vse skupaj, čeprav kakšen politični sistem pa sploh imajo zdaj? Je to tržno gospodarstvo ali kaj se grejo zdaj ta hip? Več strankarstva verjetno, ne? Ja, neki poskušajo, no, ampak kaj s tvem, niti ne vem točen, no. Ni kakšnega življenja niti na tem področju zelo, se mi zdi. Vse skupaj. In kot kaj bi strnila recimo celo Gruzijo? Inertnost, nedelavnost, počasnost? Kot prvi vtis ali pa glavni vtis iz Gruzije današnje? Ne, totalna prijaznost. Že na avtobusu iz Turčije, ko smo bili še v Turčiji, smo se začela midva pogovarjati z enimi Gruzinci pa Gruzinkami. Vse so nam povedali, kaj se splača videti. Na poti so nam kupovali hrano in pijačo in gostoljubni do konca, no. Tako. Skratka, več ali manj dober vtis. Izjemno dober vtis. Kaj pa sicer, o Turkih imajo večina popotnikov dobre vtise, kaj pa ti? Ja, jaz pa ne preveč. Ti pa ne preveč. Ne, super so sam, v meni so budili feminističnega duha, ne. Ta muslimanski svet meni všeč, ker ženska ni enakopravna, meni gre to ful na živce, da je plaža in fantje so lahko v kopalkah, punce pa v rutah in kiklah totalno. Čem si bila pa ti? Ja, v bistvu niti nisem šla na plažo pol, ne, jaz sem šla v kikli, ne. Zelo bi šla v kopalkah? Se ne bi noben protestiral najbrž. Ali bi? V bistvu ne vem, ne. Ja, probala bi, feministka. Ja, pa se ti zdi, da je recimo v Istanbulu enako kot, kaj vem, v Trabzonu recimo? Ma Istanbul je vele mesto, saj to vsak je bil to ve. Tam je 14 milijonov prebivalcev in jaz nisem mogla videti vseh delov, ne. Ampak tam se ne čuti kaj dosti, da bo ženska ne vem kako podrejena. Tam, kaj je turističen del, je dosti tako tradicionalen, se mi zdi, tako čim noč pade ob 8 zvečer, sam še moški na ulici. Hočeš iti v kakšen bar na pijačo, vabite, glasba je, joj, kako se pleše, sami moški. Pa pevka. Niti tega ne. Nič, mislim. Tako da ni tako dober občutek, se mi zdi, no, ne vem. Vse so zelo prijazni ti Turki in zelo komunikativni in je fino, ne. Ampak feminizem jim pa ne gre. Ne, pa sej, Turčija je super, pa predvsem sem jo premalo videla, nič nisem šla na jug, ne, sem ostala v bistvu tam, pa ob obali Črnega morja, ne. No, recimo, povej mi kakšno tako zgodbo, ki jo največkrat pripoveduješ svojih potovanj svojim prijateljem, recimo. Ja, v bistvu ta zgodba je zdaj iz Gruzije, no, to je zdaj najnovejša. Ko sva bila z Domnom na metroju, so ga okradli, ne, ampak on je točno vedel, kjera dva sta ga okradla, ali se mu je pač zdel, da ve, ne, in je una dva moška zagrabil, vidva sta mi ukradla denarnico, točno vem, ne. Iz žepa? Ne, tle je tisto torbico, ne. Denarnico z ene $100, pa z Visa kartico, ne, pasport je imel drugje. In jo je zgrabil in smo šli na policijo, ne. In takoj... Pa nista protestirala? Ne, da ona da sta nedolžna, da pa pojmo, če ne verjamete, nič pa ni problema in smo šli, ne. In so jo tam pretipali, ni bilo nikjer denarnice. Domen je pa še kar ustrajal, da sigurno sta bila ona dva, ne. Pa tako po 10 minutah pregovarjanja, tako mu reče en od teh dveh, da pa greva ven. Policaji so kar pustili, ne, zelo easy varianta. In sta šla ven za vogal in pride fant od nekod sem in mu da denarnico nazaj in reče, res sem bil jaz. Eden od teh dveh? Oprosti. Ja. Pol, ker sva midva že ful neumna izpadla, mu da denarnico nazaj in pol je še rekel, joj, zdaj si pa ti čist brez denarja. Na, pa mu dal še $10. Daj. Ja. Se pravi, denar je pobral ven prej, denarnico mu je dal nazaj? Ja, pa Visa kartica, hvala Bogu, ker verjetno ni vedel, kaj ta kartica, kako sploh. Kje pa je bila denarnica? V hlačnici? Mislim, da je en tretji kolega to vzel in mu je pol dal. Ja, to vse funkcionira, ne, sej podzemska ni tako ogromna, spet ena postaja. In dobro, pol v redu, ne, zgodba kakor zaključena, pa drug dan prideva spet na isto postajo in isti tipi tam jasno čakajo, ne, oziroma delajo, oziroma ne vem kaj. In brat moj, kako si, daj prid danes k meni domov na kosilo in kaj, ne. In to je zelo sumljivo zgledano, ne. In smo se vseeno zmenili, da se dobimo popoldne, pač, če prideva, ne, in sva res prišla. Čakaj, koliko denarja je prvotno bilo v denarnici? Malo čez $100. A se pravi, 90 ste jih odnesla in sta tudi povedala, kljub temu, mislim, 10 ste jih dala nazaj, ne? Ja. In kljub temu ste potem vabila na kosilo? Izredno, ful, ja. Ampak glih to vabilo bilo tako sumljivo, kaj bodo pa zdaj naredili, ne, ker vidijo, da še funkcioniramo normalno, se pravi, imava še nekaj denarja, ne. No, ampak midva so vseeno šla, ne, in sva šla pol k njim res na obisk. Ja. In pol je pa tam bila njegova družina in žena in otrok in ful so naju pogostili in
Tako no, razšli smo se kot prijatelji. Ampak 90 dolarjev pa niso dali nazaj. To pa ne. Ja, da, dobro. To je taka scena, mislim. Ljudje naših let, ki so v bistvu od osnovne šole brezposelni in ne delajo nič in sploh ni šans, da bi dobili zaposlitev in to je vir denarja. Potem je kar nekako normalno. Ti pač imaš denar, on ga nima, torej je logično, da ga boš ti njemu dal, ne? Noro, no. Ja, verjeten. Ne vem, mislim, Domen se ni sekiral, jaz tudi ne, sej. No, prav zanimivo. Skratka, pravzaprav že dolgo nisem srečal nobenega, ki bi zadnje čase bil v Gruziji. Sam sem bil potem že pred davnimi leti, ko je bila še Sovjetska zveza. Cicinatela so se imenovali njihove berjovske takrat. Berjovska je pa nekakšna brezcarinska trgovina bila v stari Rusiji. Berjovska pomeni breza, Cicinatela je pa kresnica menda. Dober. No, to so nas takrat naučili. Ja, krasno. Meta, drži. Torej, najlepša hvala za tvoj obisk. Upam, da boš v kratkem spet kam šla, pa spet prišla potem kaj povedati. Ja, jaz tudi upam, da bom kam šla, ne. Sicer pa hvala za tvojo oddajo, super je, ne. Ja, upam, da skratka so srečo na nadaljnih potovanjih. Mi pa Najo pravzaprav sploh zdajle ni tukaj, ker jaz sem že v Turčiji, ti si pa verjetno nekje druge, ampak kljub temu smo na televiziji. V redu. No in hvala lepa tudi vsem gledalcem. Še enkrat ponavljam, da me zdaj pravzaprav ni tukaj, ampak verjetno se kmalu vrnem in takrat, ko pridem nazaj, bom seveda prvi torek, potem, ko se vrnem, vam bom razložil vse o tem, kje sem tisti hip in kje smo bili in kako je bilo. Tako, za danes pa hvala lepa za pozornost in ne pozabite gledati danes teden. Mislim, da bo spet ob 21. uri. Trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world.